Živjo, moje ime je Neža, ura je 18, danes v oddaji Infodrom. Gaza, po premirju so otroci ponovno sedli v šolske klopi. Najbolj množični protest proti mariborskemu županu se je končal z nemiri. Občutljivi pasji smrčki, ki rešujejo človeška življenja. Začenjamo v Gazi, kjer so otroci ponovno sedli v šolske klopi. Po 8-dnevni vojni, v kateri sta se izraelska in palestinska stran ponovno spopadli zaradi ozemlja, se je življenje spet začelo vračati v stare tirnice. Čeprav strah še ni izginil, so otroci veseli, da so ponovno skupaj. Po več kot tednu dni se učenci v Gazi tako vračajo v svoje učilnice. V šolo niso hodili, saj so bile zaradi nemirov zaprte. Med spopadi so jih tudi poškodovali. V tole učilnico je priletela raketa in uničila strop. من رضا الله عدنا إلى مدارسنا إحنا والطلاب بخير. طبعا المدرسة فعل الأيام السابقة تعرضت المباني المجاورة. Uničenih je bilo tudi veliko sosednjih stavb. Zato, da bo pouk potekal normalno naprej, bo potrebna obnova. Otroci so bili med boji zaprti v hiše, saj je bilo zunaj prenevarno. Zato so veseli, da so ponovno v šoli, kjer so se srečali s svojimi prijatelji. Upajmo, da bo tokrat trajalo. Razmere na Bližnjem vzhodu, ki smo jih videli v prispevku, pa dobro pozna dopisnica naše televizije Karmen Švegl. Karmen, pozdravljeni. Nedavno ste se vrnili iz Gaze, ker je zdaj trenutno precej mirno. Kako pa sicer tam živijo? So že dobili kaj humanitarne pomoči v zadnjem času? Dobivajo seveda humanitarno pomoč, zdaj, ko so se razmere umirile, ta prihaja predvsem iz Egipta in ljudje se veselijo vsake stvari, ki jo dobijo. Namreč v Gazi primanjkuje hrane in seveda tudi igrač za otroke. Kako pa sicer živijo otroci? Družine so precej številčnejše kot v Sloveniji. Ja, tako je. V Gazi je življenje za otroke težko. Družine imajo običajno po 10 otrok ali pa tudi več. In seveda potem matere nimajo toliko časa za njih, so nekako samorastniki, skrbijo drug za drugega. In moram reči, težava je tudi v tem, da tudi ko pride do spopadov, kot smo jim bili priča pred tednom dni, otroci ne morejo zdržati v stanovanju, grejo ven na ulico, igrajo nogomet in prav zaradi tega je bilo toliko otrok tudi tokrat ranjenih. V Izraelu seveda tudi težave, otroci so v zakloniščih, bojijo se, da bodo rakete zadele tudi šole, kot smo videli, in vojna je seveda najtežja za otroke, ki je ne razumejo. Karmen, najlepše hvala za vse te informacije, pa veliko sreče nazaj, kot hajate. Hvala. Mi pa se iz Gaze selimo na arabski polotok. Na podnebni konferenci v prestolnici Katarja se je zbralo 17.000 politikov in okoljevarstvenikov, ki želijo sprejeti nov mednarodni dogovor o zmanjševanju toplogrednih plinov. Zadnji sporazum, ki so ga politiki sprejeli in se imenuje Kjotski protokol, namreč preneha veljati konec tega leta. Zakaj pa sploh potrebujemo takšen dogovor? Toplogrednih plinov je več vrst, eden izmed njih je tudi ogljikov dioksid, to je plin, ki ga izdihujemo ljudje. Največ toplogrednih plinov sicer nastaja v kmetijstvu, prometu, pri ravnanju z odpadki in v industriji. Ti so sicer nujni za življenje, saj na Zemlji ohranijo toploto, ki bi se brez toplogrednih plinov izgubila v vesolje. Težava pa je v tem, da jih v zadnjih desetletjih proizvajamo preveč. Povprečna temperatura Zemlje je tako vse višja in prav zato se topijo ledeniki, viša se gladina morja, živali izgubljajo svoj življenjski prostor, vrstijo se poplave in suše. Da bi zmanjšali segrevanje Zemlje, so politiki in okoljevarstveniki leta 1997 v japonskem mestu Kjoto podpisali poseben dogovor, Kjotski protokol. Podpisalo ga je 194 držav, leta 1998 tudi Slovenija. Tako je obljubila, da bo do leta 2012 za 8% zmanjšala izpuste toplogrednih plinov. Težava pa je v tem, da Kjotskega protokola države z veliko industrije, kot so ZDA, Kitajska, Japonska in Indija, ki v ozračje izpustijo skoraj polovico toplogrednih plinov, ne upoštevajo. Menijo namreč, da ta mednarodni dogovor škodi njihovi industriji. V zadnjih tednih ste gotovo slišali frazo "Gotov je". S tem geslom je včeraj več tisoč protestnikov zahtevalo odstop mariborskega župana Franca Kanglerja. Protestniki menijo, da župan ne dela tako, kot bi bilo dobro zanje, ampak tako, kot je dobro zanj. Večina udeležencev je svoje mnenje izražala mirno, nekaj pa je bilo nasilnih, metali so tudi granitne kocke.
Protestnike je policija sinoči razgnala tudi z uporabo solzivca in sile. Zdaj pa k veliko lepšemu druženju. Na Tajskem so letos že 24. priredili opičjo gostijo. Makakom, tam naj bi jih živelo okoli 2000, so tokrat namenili kar 4000 kg sadja in sladke pijače. Normalno je, da ljudje hodimo v službo, da se na delo odpravijo tudi živali, pa malo manj. Kadar koga pogrešajo, če se sproži plaz ali če se kdo izgubi, pa so prav psi tisti, ki s svojim izostrenim vohom rešujejo življenja. Zato delo pa se morajo izuriti ter znanje ohranjati. Kako, smo preverili na vaji v Gotenici. Rena in Silo, tako kot vse druge pse reševalce in njihove vodnike, čaka naporen dan. Iskali bodo Evo in Boštjana, ki sta se izgubili. Imamo srečo, saj je vse le vaja na terenu. Ker smo si pripravljeni, lahko začnemo, tako da kar spuste pse, pa se počasi premikamo naprej, sprem. Psi reševalci pri iskanju oseb zasledujejo vonj v zraku in ne na tleh. Pasja občutljivost za vonjave je približno 11500 krat večja kot pri človeku. Tako iskalne akcije potekajo mnogo hitreje, kot če bi pogrešane iskali samo ljudje. Aha, našel sem. Pes nakazuje ponesrečenca. Da se je Rena učil iskati in se tudi pravilno odzvati, je moral upravljati posebne izpite in se šolati kar 3 leta. Reševalne akcije s tem pa še ni konec. Odkriti je treba še od doma pobeglega Boštjana. Treningi potekajo 2 do 3 krat tedensko, vaje na terenu pa 4 krat letno. Učenje pa vsak dan oziroma kar vse življenje psa. Treningi potekajo na najrazličnejših možnih lokacijah, različnih ruševinah, v gozdovih. Letno v Sloveniji 70 psov reševalcev skupaj s svojimi vodniki prostovoljno pomaga pri iskanju 150 pogrešanih oseb. Največkrat se izgubijo planinci in starejši ljudje. Ko je iskalna akcija končana, pa kosmatinci postanejo spet vsakdanji hišni ljubljenčki. Po noči se bodo dežne kaplje na zahodu Slovenije zgostile. Oblačno in deževno pa bo tudi jutri. V bližini morja lahko celo zagrmi. Torej gumijasti škornje na noge in dežnik nad glavo. Dvojnim puloverjem pa ne bomo treba reči da, kajti jutranje temperature bodo precej podobne dnevnim. Pričakujem lahko od 7 do 16 stopinj Celzija. Toplo pa bo jutri tudi pri nas, ko se ob 18. ponovno vidimo. Z vami bo Nejc. Do takrat pa vabljeni na našo spletno stran, Twitter in Facebook. Torej, imejte se fino in radi. Čau!